Dober večer. Potem, ko je levi pol slovenske politike in večina osrednjih medijev kritično pospremila dopis medresorskega poročila o vladavini prava v Republiki Sloveniji, ki ga je minister za zunanje zadeve dr. Anže Logar naslovil na evropskega komisarja za pravosodje Didierja Reynersa, je Logar v odmevih na javni RTV kritikom očital, da pisma sploh niso prebrali. Poudaril je, da je poročilo le opremil z osebnim pismom, torej na enak način, kot je pismo prejel sam strani komisarja. Toda pismo je očitno razburilo nekatere poslance in celo ministre v koaliciji. Tiho niso ostali niti nekateri evropski poslanci. Tako sta dr. Klemen Grošelj in Irena Joveva na evropskega komisarja in komisarko za vrednote in preglednost Vero Jurovo naslovila pismo, v katerem Logarju očitata zavajanje, češ da gre za stališče največje vladne stranke SDS. Poglejmo kratek izsek tega, kar je včeraj v odmevih povedal dr. Anže Logar. Pisanje gospoda Logarja oziroma njegov spremni dopis k poročilu, ki je bilo poslano na Evropsko komisijo, sem prebrala včeraj in moje stališče je prav enako kot v prejšnjem vprašanju. Seveda tisti poročilo glede pravosodja v Sloveniji po mojih informacijah je bilo pripravljeno medresorsko oziroma v sodelovanju pod vodenjem Ministrstva za pravosodje. Menim pa, da je nedopustno, da se takšno poročilo, ki je nekako stališče usklajenosti med različnimi vladnimi resorji, potem pospremi z osebnim dopisom, kjer se izraža neke osebne poglede in za moje pojme je to nesprejemljivo. Menimo, da samo poročilo prikazuje stanje na podlagi dejstev, na podlagi verodostojnih in konkretnih podatkov, ki govorijo sami zase in to poročilo ne rabi nikakršne dopolnitve. Menimo, da ta spremni dopis ruši ugled sodstva in tudi navzven škoduje ugledu Slovenije. Mi res upamo, da bo Evropska komisija to svoje poročilo pripravila na podlagi objektivnih dejstev v sami vsebini tega poročila, ne pa na podlagi priloženega dopisa. Torej, kaj je z dopisom zdaj? Zakaj je ta dopis? Je to vaše osebno mnenje? Je to stališče vlade? Slišali smo, ni bilo usklajeno. Zakaj bi bilo pa usklajeno? Kot veste, se je Evropska komisija odločila, da pripravi podrobnejši pregled stanja v pravosodju po državah članicah. In to je nova inicijativa Evropske komisije. Zato je komisar za pravosodje pisal ministrom za zunanje zadeve osebno pismo, v katerih je prosil, da države se temu problemu zelo posvetijo in pripravijo ustrezne predloge. Mi smo to zbrali na 36 straneh, mislim, da resorsko usklajeno. Potem sem pa ta pregled pravosodja pospremil z enako, kot sem prejel, osebnim pismom evropskemu komisarju. Blatenje Slovenije v javnosti, v Evropi, škodovanje ogleda Sloveniji, škodovanje ogleda slovenskemu sodstvu. A je Slovenija uspešna pri pregonu gospodarske kriminalitete in bančne kriminalitete? Smo zadovoljni z številom obsojenih bančnikov? To vprašanje naslavljate meni. Ja, seveda. Vi kot minister niste očitno, ne, ampak v poročilu, ki ga je pa pravosodno ministrstvo pripravilo, pa so spodbudni podatki. Seveda. In pravosodje se sklicuje seveda, na podatke, ampak, ki ampak, kažejo. Ampak če ste podrobno prebrali, če ste podrobno prebrali dopis, v njem jasno piše, da so bili v preteklosti primeri, kjer imamo neizvršene odločbe ustavnega sodišča, kjer imamo zastarane primere in da smo veseli, da Evropska komisija končno obravnava to vprašanje na tak odprt, transparenten način. V posebnem studiu na Novi 24 TV se nam je zdaj pridružila evropska poslanka iz vrst Slovenske demokratske stranke Romana Tomc. Dobar večer, gospa Tomc. Lep dober večer. Vi torej spremljate situacijo, že nekaj časa ste v Sloveniji, vse od razglasitve pandemije, pa vendarle, ne, kako ste vi videli to pismo vašega kolega dr. Anžeta Logarja v Bruselj, sme ali ne sme nekako dodati svoje osebno mnenje? To je nekako razburilo tudi dve koalicijski partnerici SDS-a.
Ja, to je seveda pismo, ki ga lahko naš zunanji minister kot dopis pošlje skupaj z celotnim poročilom, ki je bilo naslovljeno na Evropsko komisijo. Jaz sem to pismo oziroma spremni dopis zelo pozorno prebrala in moram reči, da je odlično napisano in da opozarja na nekatere zadeve, ki so v Sloveniji seveda predmet presoje ali naše pravosodje oziroma pravosodni sistem dela dobro ali ne. Moji kolegi so bili nekateri na tem res zelo ogorčeni, pisali so pisma evropskima komisarjama, ampak naj za začetek povem, da to pisanje pisem evropskim komisarjem strani evropskih poslancev ni pravzaprav nič posebnega. To se redno dogaja in kadarkoli se pač kdo spomni, lahko napiše pismo komisarju. Tako da za začetek moramo vedeti, kaj to pravzaprav pomeni. Drugo, kar pa me je presenetilo, pa je, da bi pričakovala, če nekdo že piše pismo komisarjem, da tudi odločno pove in zelo natančno pove, kaj recimo v tem dopisu Logarja, ki mu ga očitajo, ne drži. In tega pa iz te korespondence nisem razbrala. Niti ena stvar po vsebinski plati Logarju ni očitana, ker vse, kar je napisal, dejansko drži. In če zaključim samo še s tem mnenjem, poglejte, kam bi pa prišli, če bi moral vsak minister svoj spremni dopis, ki ga pošlje kamorkoli ali pa recimo račun, ki ga podpiše, ali pa karkoli, usklajevati s koalicijo. Meni se zdi to popolnoma nepotrebno in on kot zunanji minister seveda odgovarja za svoja za vse svoje zapise, za vse svoje izjave. V ničemer ni ne spreminjal, ne popravljal, niti se dotikal vsebinskega dela tistega celovitega poročila, ki je, mislim, da na več deset straneh napisano. To, kar je on zraven dodal, je pač spremni dopis, ki ga minister za zunanje zadeve lahko v vsakem primeru pošlje kadarkoli, kamorkoli. Ja, doktor Anže Logar je med drugim pojasnil, da se številni sodni postopki končajo, ko zadeve zastarajo, številne sodbe ustavnega sodišča pa da niso implementirane. Kaj reči na tem mestu? Zdaj v Desusu in v SMC-ju pravijo, da gre na nek način za odpiranje ideoloških tem. Kje ste vi tukaj videli ideologijo? Jaz jo nisem videla nikjer, ker seveda treba se je najprej vprašati, kaj pa je to ideologija, katera pa so tista ideološka vprašanja. Mislim, si lahko mislimo, glede na pretekla dogajanja v Sloveniji, katera vprašanja so ideološka. Recimo zame bi bilo veliko bolj pomembno ideološko vprašanje to, ali se lahko recimo neki evropski poslanci, ki zagovarjajo demokracijo in vrednote Evropske unije hodijo pokloni seveda tistim, ki so v naši pretekli, pol pretekli zgodovini naredili veliko hudega. To se mi zdi bolj ideološko vprašanje. In potem posebej sprevrženo je pa to, da naslednji dan pa nekomu drugemu očitajo odpiranje ideoloških tem. Skratka, to, kar je dr. Logar, naš zunanji minister, zapisal v svojem dopisu, je daleč, daleč stran od kakršnih koli ideoloških vprašanj. Mislim pa, da tiste, ki so seveda bili najbolj razburjeni, saj je dregnil nekako v osje gnezdo, najbolj boli to, da vse, kar tam notri piše, vse drži. Ja, gospa Tomc, profesor dr. Rončevič je na Twitterju med drugim zapisal, ali si res želimo gledati politiko brez ideologijo, češ da takšna politika pravzaprav ne obstaja oziroma ni sposobna storiti ničesar. Pa vendarle, ne, pogoj Desusa in SMC je bil za vstop v to koalicijo, da se ne odpira ideoloških tem. Kaj ste se pravzaprav takrat dogovorili? Katere so tiste ideološke teme, ki se jih v tej vladi ne smejo odpirati? Jaz bi rekla, da to je vprašanje, ki bi moralo biti naslovljeno na tiste, ki menijo, da gre za ideološka vprašanja in za ideološke teme, ker jaz sama tega tako ne vidim. To so popolnoma v bistvu strokovna vprašanja, vprašanja pač samo odgovora na to, ali je res, da se slovenski sodni postopki velikokrat končajo tako, da zastarajo. Je res ali ni res? Je to ideološko vprašanje? Nikakor ne. Ali je res, da recimo bančna kriminaliteta, ki sem jo recimo tudi jaz sprožila, vprašanje pranja denarja v Evropskem parlamentu in kjer so nam rekli, pojdite in raziščite, kaj se je zgodilo v vašem bančnem sistemu,
A je to ideološko vprašanje? To ni ideološko vprašanje. Zato še enkrat, tisti, ki o ideologiji govorijo v povezavi s tem dopisom, bi jih jaz javno vprašala, katere točke v tem delu dopisa pa so tiste, ki so ideološke. In seveda, če zdaj zaidemo v to, kaj je ideologija in kaj ne, potem lahko rekla, odpremo malce bolj filozofsko, sociološko razpravo o tem. Ampak za neko, rekla, splošen pogled povprečnega človeka v Sloveniji dobro vemo, katera so ideološka vprašanja in katera ne. In mislim, da teh ideoloških vprašanj ne dr. Logar v tem dopisu, ne vlada pri svojem delu in boju zdaj s koronavirusom nikoli ne odpira. Vsaj strani največje koalicijske stranke ne. Kako vi razumete potezo vaših dveh evropskih kolegov, kolegov evropskih poslancev iz vrst LMŠ-ja, Irene Joveve in dr. Grošlja, ki sta se svojim pismom zdaj obrnila na komisarja in dejala, Logarjeve trditve ne držijo, so zavajajoče in gre na nek način za stališče največje vladne stranke SDS. Zdi se, da nekako oponirate vsemu temu, kar je Logar v tem spremnem dopisu povedal, branita slovensko sodstvo. Jaz mislim, da one dva ne oporekate tukaj ničemor vsebinskemu. Nič vsebinskega ni v tem. Jaz bi jih pozvala k temu, da razložita, kaj z vsebinskega stališča v tem dopisu ne drži. Sicer pa kot rečeno na začetku, to ni nič nenavadnega, komisarjem se piše pogosto, tudi jaz sama jim pogosto pišem, tudi gospe komisarki Jurovi v povezavi z nekaterimi drugimi vprašanji, ampak meni se zdi bistveno pri tem, če pustimo osebne užaljenosti in ziritiranost mojih poslanskih evropskih kolegov, a ne, zdi se mi pa zelo pomembno to, kar je dr. Logar tudi poudaril v tem dopisu. Da se je o stanju pravne države v Sloveniji na evropskem nivoju veliko premalo govorilo oziroma preveč površno govorilo. In ni dovolj samo to, kot mi je enkrat odgovorila komisarka Jurova, da imamo v Sloveniji dobre zakone, kar zadeva preprečevanje korupcije, da imamo vzpostavljene vse potrebne institucije. Seveda jih imamo, ampak to ni dovolj. Treba je pogledati malce pod površje, treba je pogledati, kako te institucije delujejo. In to je bil namen tega, kar želi Evropska komisija. Zato so tudi pozvali našega zunanjega ministra, da pripravi, on je, se mi zdi, da koordiniral to poročilo, da pripravi poročilo posameznih resorjev, kako oni vidijo stanje v slovenskem pravosodju. Na podlagi tega bo Evropska komisija pripravila širši pregled stanja v Evropski uniji. Jaz to močno podpiram. Podpiram že ves čas in na to opozarjamo že nekaj časa. Ne se Evropska komisija zadovoljiti samo s površnim pregledom. Treba je razumeti in zgodovinski moment in seveda se poglobljeno ukvarjati s tem, ali recimo te institucije, ki so formalno, pravno, čisto korektno ustanovljene in delujejo, ali tudi delujejo po vsebinski plati v skladu z rule of law, to se pravi vladavino prava. In jaz upam, da bo Evropska komisija, ne samo v Sloveniji, tudi v vseh ostalih državah, po enakih kriterijih, po enakih merilih, vsebinsko presojala, kaj se v posamezni državi dogaja. In potem bomo videli, kakšen je rezultat. Na to je dr. Logar takoj v uvodu tudi opozoril in jaz se močno strinjam s to njegovo pripombo. Ja, in gospod Tom, zdi se, da se slovenska politika tudi tukaj ne more poenotiti. Kaj si pravzaprav želimo od te inicijative, ki si jo je zamislila Evropska komisija o tem pregledu stanja pravosodja po različnih državah? Je to, da sami sebe čim bolj pohvalimo ali da izpostavimo tudi tiste stvari, ki seveda še niso takšne, kot bi lahko bile, kjer smo morda od vstopa v Evropsko unijo malce zastali. Skratka, govorim o tem, ne, da so dr. Logarju očitali, da pač Slovenijo s tem, ko je navedel, kaj vse je narobe v slovenskem pravosodju, blati slovensko ime. Bi se torej morali po mnenju teh, ki kritizirajo dr. Logarja, zgolj hvaliti pred
evropsko komisarko? Ja, nekateri to pač razumejo tako. Povedati resnico pomeni blatiti. A ne? Zame to ni ista stvar in zdaj se mi zelo pomembno, da se ta resnica odkrije, da pride enkrat na dan, naj bo kakršnakoli že je, ampak samo, da je resnica. Ker mislim, da se je v preteklosti vse prevečkrat zadovoljilo s površnimi odgovori, s prikrivanjem in jasno je, da tisti, ki se čutijo krive, da sistem ni funkcioniral tako, kot bi moral, tisti seveda bodo oporekali, da kakšno takšno poročilo sploh potrebujemo. In za tiste bo vsaka resnica pomenila tudi blatenje Slovenije v Evropski uniji. Ampak, gledajte, Evropska unija in institucije Evropske unije so vendarle namenjene predvsem temu, da zaščitijo vladavino prava v neki državi. In če bodo ugotovili, da je z slovenskim pravosodnim sistemom pač vse v redu, da vse odlično funkcionira, kar se močno bojim, da ne bodo ugotovili, a ne? Potem tudi prav. Ampak če bodo pa ugotovili, da so potrebne nadgradnje, da so potrebne spremembe, da je treba marsikaj popraviti, na kar tudi dr. Logar opozarja, potem je pa to samo v dobro vseh državljank in državljanov. Se vendar mi, ki tukaj živimo, Slovenke, Slovenci, drugi, vsi, ki smo v Sloveniji, želimo, da naša pravna država deluje dobro, da deluje pošteno, da deluje po enakih kriterijih in merilih za vse. In tako kot večkrat rečemo, ja, in treba je še večkrat poudariti, da slovenski pravosodni sistem ne deli tistih, ki jih vzame v precep na prvorazredne in drugorazredne, ampak da je pravičen in enak za vse. In jaz upam, kot še enkrat poudarjam, da bo Evropska komisija zmogla ta dodatni napor, enkrat za spremembo morda, čeprav tukaj ni bilo, moram reči, tukaj ni bilo še kakšnega takšnega splošnega pregleda. To je prvi tak pregled v zgodovini. Ampak da bodo zmogli ta dodatni napor in pregledali stanje po vsebini. Ja, gospa Tomc, tudi Janez Janša je napisal, lahko rečemo temu pismo ali basen, kakorkoli, zelo je odmevala v slovenskem medijskem prostoru. Mediji po večinoma kritični, češ da Janez Janša napovedal vojno. Medijem vemo, da je mislil nekaj drugega, ne? Da pravzaprav ni prave vojne z mediji, da je posameznik dobiti ne more, pa vendarle. Šlo je za objavo zapisano na, lahko rečeva, uradni spletni strani vlade Republike Slovenije, spet nekaj, kar ni bilo všeč dvema partnericama, Desusu in SMC-ju. Kako ste vi videli to potezo vašega predsednika? Jaz mislim, da je to odlično pismo, odlična zgodba, poučna zgodba z veliko resnicami in precej nauki. Sej, takšne so pač basni. Treba iz tega potegniti kakšen nauk. In spet smo pri tem. Nič, kar je tam notri zapisano, ni takšnega, čemor bi lahko oporekali po vsebini. Mislim, da bi si to morali prebrati vsi. Ampak sama vidim stvari malce drugače. Jaz tukaj ne vidim nobene vojne, ki naj bi jo vlada napovedala ali nevladnikom, ali medijem, ali ne vem, javni upravi, komorkoli, kar se zdaj širi po družbenih omrežjih. Jaz te vojne napovedi ne vidim. Jaz vidim res zelo, zelo odločna in učinkovita in uspešna prizadevanja vlade, da se sooči z posledicami koronavirusa. Jaz sem na začetku, pred nekaj meseci, ko sploh v Sloveniji še o tem nismo govorili, ampak, ali pa ko se je začelo o tem poglobljeno govoriti, no, na vsem na začetku napisala, da ima nova vlada, takrat je Šarec že odstopil, ne, da ima nova vlada pred sabo tri naloge. Prvo nalogo, boj s koronavirusom. Drugo nalogo, boj s koronavirusom. In tretja naloga, boj s koronavirusom. In potem pride vse ostalo. Poglejte, mi imamo v evropskem merilu med rezultate med najboljšimi. Uspešno smo zaustavili in se spopadali s tem zdravstvenim delom krize. Med najuspešnejšimi smo. Mi imamo v Italiji, Italijo v bližini, si predstavljate, Bergamo ni tako zelo daleč. Kaj bi bilo, če bi se kaj takega zgodilo pri nas? Bog ne daj. To smo resnično uspešno zajezili, zato je seveda odgovorna predvsem vlada, ki je pravočasno, hitro in odločno ukrepala.
In seveda tudi vsi ljudje, ki so k temu odgovornemu, ki so k temu prispevali z odgovornim ravnanjem. Da ne omenjamo jasno vseh tistih, ki so bili v prvih bojnih vrstah. Ampak sedaj sledi nadaljevanje. Jesen bo težka. Jaz že sodelujem tudi v skupini, ki jo vodi dr. Lahovnik, kjer se pripravljajo smernice za ukrepanje vlade. In ravno sedaj pripravljamo tudi ukrepe na področju trga dela. Tako da misel nas vodi naprej, vlada gleda naprej, vlada se zaveda, da po tem zdravstvenem delu krize prihaja gospodarski šok in seveda za njim tudi socialni šok. Ukrepi so pripravljeni, ampak jesen, kot rečeno, bo zelo težka. In morda z jesenjo tega še ne bo konec, da se bojo zadeve zamaknile tudi v naslednjo pomlad. Pričakuje se padec bruto domačega proizvoda v višini 7% za Slovenijo. To je dober rezultat. Vse države bodo padle. Za Italijo se predvideva 15-odstotni padec. Vsi bomo trpeli posledice te krize. In samo na vladi je, da te posledice naredi čim manjše. Jaz mislim, da smo dobro pripravljeni, da dobro delamo. Kako se bo zadeva izšla, je seveda odvisno še od zelo, zelo veliko dejavnikov, pa vendarle vlada ve, kaj počne in to dela zelo odločno in dobro. Ja, gospa Toms, omenjali ste dobre dosežke te vlade. Treba je priznati, res smo med najuspešnejšimi državami, kar se tiče boja s koronavirusom. Tudi padec BDP-ja naj ne bi bil takšen kot recimo v sosednji Italiji, kjer bi lahko bil celo 15-odstoten. Vse to drži, ampak ne moremo pa se izogniti občutku, ne, da se pravzaprav ti medijski napadi na to vlado iz dneva v dan samo še stopnjujejo. Verjetno je bil tudi ta odziv Janeza Janše povezan s tem, ne, dokam pravzaprav to še lahko gre. Zdaj se nam že dogajajo protesti, ki jih na nek način legalizirajo tudi mediji, ko z njih poročajo. Skratka, kako, čeprav ste zdaj doma že dva meseca, gledajo na dogajanje v Sloveniji, če vzamemo v obzir ta uspešen boj s koronavirusom, vse te proteste, vse te medijske napade, je to nenavadno? Se pogovarjate s kom v Evropi? Ja, mi smo ves čas na liniji, ravno sedaj poteka tudi seja Evropskega parlamenta, tako da imamo praktično 9 dopoldne do 9 zvečer prižgane računalnike, smo online in tudi glasujemo elektronsko, se pogovarjamo s kolegi, še bolj kot na teh, bom rekla, uradnih delih sej, se pogovarjamo potem tako po drugih kanalih, a ne? In jasno, da spremljam, kaj se dogaja v drugih državah, zelo, zelo podrobno spremljam tudi, recimo, kaj se dogaja v Belgiji, ker slej ali prej se bo treba tja vrniti. No, tam so precej manj uspešni, samo toliko v vednost, glede rezultatov korona krize. Ampak absolutno nenavadno je, nikjer se kaj takega ne dogaja, čeprav ljudje izražajo neko nezadovoljstvo nad tudi ukrepi vlad. Ampak predvsem tam, kjer vlade niso uspešne, nikjer, ampak res nikjer, se pa ne dogaja, da bi bila vlada uspešna in da bi bili ljudje tako zelo nezadovoljni. Jaz mislim, da to nezadovoljstvo je nekako umetno sproducirano in pravzaprav, če dobro pogledate, če pogledate malce pod površje tega. To v resnici ni nezadovoljstvo z ukrepi vlade. Zaradi tega, ker tem ukrepom vlade ne morejo očitati niti tega, da so preveč ostri glede socialnega distanciranja. Ker v mnogih državah so veliko, veliko ostrejši. Ljudje niso mogli iti svojih domov. V Franciji so ljudje lahko pokukali iz svojih stanovanj in se gibali v krogu 500 metrov. In takšne in podobne zadeve. Tako da tudi to socialno distanciranje je bilo zelo sorazmerno. In če nadaljujem, če pogledamo malce pod površje tega, ne, to niso protesti proti ukrepom samim, to so pravzaprav protesti, ki so bili napovedani še preden je vlada zaprisegla in so namenjeni ad personam in predsedniku vlade Janezu Janši in naši stranki. Skratka, namenjeni so temu, da vlada pade. Naj bo cena kakršnakoli že,
vlada mora oditi. Ta vlada je trn v peti tistim, ki so dolga leta imeli oblast, ki so se hvalili z demokracijo, vendar za njih demokracija pomeni samo to, da vladajo oni. To je seveda daleč stran od demokracije. Demokracija se, recimo, dela tudi na volitvah, a ne? Tako da takšno ukrepanje, ti protesti, ki so za moje pojme res umetno sproducirani, ne vem, kaj vodijo, kam vodijo, vem pa, čemu so namenjeni. Namenjeni so padcu vlade. Ja, gospa Tomc, ne, tudi z vami so odprli neke vrste fronto, potem, ko ste se obrnili na nemški časopis Deutsche Welle in od njih želeli pojasnilo, zakaj je dobil tisto nagrado novinar Blaž Zgaga. Svojega odgovora še niste dobili. Ste še na vezi s Deutsche Welle? Ne, jaz sem korespondenco z njimi zaključila. Dopisovali smo si nekaj krat. Jaz sem jim poslala 4 dopise oziroma bom rekla kratka sporočila. Na koncu je bilo to sporočilo moj zaključek naše korespondence, ki se je glasil spoštovani odgovorni na Deutsche Welle. Ne? Hvala lepa za to korespondenco. Veliko stvari ste natrosili, ampak na moje vprašanje, ki je bilo zelo enostavno, pa niste odgovorili. Ja, očitek je bil ne vem, da zakaj pa se ima evropski poslanec sploh zamešavati v takšno nagrado. Kako odgovarjate? Pravzaprav niso na tak način povedali, ampak so mi skušali nekako podtaknuti politični pritisk. Ne? Ker sem pač etablirani politik, evropska poslanka in kot taka so najbrž razumeli ali pa še danes tako razumejo, da ne smem postaviti nobenega vprašanja. Moje vprašanje je bilo zelo preprosto. Kdo je predlagal Blaža Zgago za nagrado in kako je bila sestavljena komisija? To je zelo enostavno vprašanje, bi jaz rekla, in če kdo tukaj čuti politični pritisk, potem ne vem, če ima vse stvari nekako poravnane na pravem mestu. Namreč, jaz pa zavračam to, a veste, nas lahko vprašajo karkoli in smo tudi dolžni odgovarjati. Se potrudimo po svojih najboljših močeh, da obrazložimo svoje ali glasovanje ali svoje nastope, karkoli. In zavračam to, da jaz pa ne bi smela nikogar nič vprašati. Jaz nisem vršila nobenega političnega pritiska, nisem grozila z ničemer, nisem med vrsticami grozila, daleč od tega jasno. Bilo je eno samo oziroma 3 zelo direktna, zelo konkretna, popolnoma nepolitična vprašanja. In na ta vprašanja niso odgovorili. Že vejo zakaj. Očitno je, da imajo zelo slabo vest. Kot vem, se je potem na njih zgrnilo še ogromno, ogromno drugih dopisov, ne samo iz Slovenije, tudi iz drugod. In kot smo nekako vsi skupaj potem ugotavljali, so postajali vsak dan bolj nervozni, bolj cinično in bolj zadirčno in bolj nesramno so odgovarjali. Ja, verjetno ste jim očitali tudi na nek način politično delovanje. Gospa Tomc, ne prišla sva do konca oddaje. Morda takole za konec. Danes spet poteka seja vlade na Brdu pri Kranji. Jutri bo seja sveta stranke Desus. Če se vrneva na začetek, ne, mediji poročajo o trenih znotraj teh 2 strank in zdaj tudi glede na to pismo Janeza Janše pa dopisan že ta Logarja frakcije znotraj koalicije. Nam lahko odgovorite, je ta koalicija ta trenutek še trdna, bo zdržala te pritiske, sploh zdaj, ko seveda neko operativno vlado absolutno še potrebujemo, bitke s koronavirusom še nismo dobili. Ne, bitke še nismo dobili, še dolgo časa jo ne bomo dobili. Ta vlada dela odlično in ve, kaj počne. In to seveda dela na način, ki ima tudi neke rezultate. Zato bi bilo za Slovenijo resnično izjemno slabo, če ta vlada ne bi zdržala do konca in bi morala zaradi takšnih ali drugačnih razlogov predčasno končati svoj mandat. Ampak, poglejte, jaz mislim, da v koaliciji je vendarle treba vprašati, kaj želijo, kaj nameravajo, kakšen je njihov cilj, kako se mislijo obnašati tiste stranke, ki jih omenjate, da imajo notranja trenja. Največja koalicijska partnerica v tej vladi, Slovenska demokratska stranka, je trden partner, največji partner in seveda vodi to, bom rekla, uspešno zgodbo v boju s koronavirusom.
Ostali partnerji so zaenkrat sodelovali, so, jaz mislim, da našli skupne rešitve, predlagali dobre zakone, sodelovali pri tem, ampak če imajo trenja, jih bodo morali rešiti. Jaz mislim, da tako, veste, iz dneva v dan, ne, da neke popolnoma abotne stvari sprožijo tak revolt znotraj nekih strank. Jaz vem, da je to umetno ustvarjeno. To je umetno vnešeno v te stranke. Je pa težko delati v takšnih razmerah. Ampak to enostavno na tak način se delati ne da. In bo treba se odločiti, ne, ali bo treba se vsest, pogledati v oči, strniti vrste in reči, poslušajte, bila so trenja, šli smo čez težko obdobje, bilo je veliko živčnosti, ampak mi smo enotni in želimo Sloveniji dobro, zdržali bomo in gremo naprej. Ali pa bomo pač morali reči, da teh pritiskov znotraj strankarskih nekateri ne prenesejo. In če jih ne prenesejo, potem je pač bolje, da to zgodbo zaključimo. Si pa ne želim. Ja, je pa tudi vprašanje, kdo si v tem trenutku sploh želi še ene volitve v Republiki Sloveniji. Gospa Tomc, najlepša hvala za vaš obisk. Hvala lepa. Vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pa najlepša hvala za pozornost. V temi dneva se ponovno vidimo jutri zvečer. Ostanite zdravi, lahko noč.